O Bog, večna, učlovečena ljubezen. Tako neizmerno si se nam približal, da bi razsvetlil našo temo. Mi pa še vedno blodimo daleč od tebe in te ne sprejemamo. Ti pa nam hočeš podariti veselje in mir, luč in življenje. Gospod, razsvetli temine našega srca in daj nam milost, da te v tem Božiču sprejmemo kot svojega Boga, svojega odrešenika, ki nam zagotavlja večno blaženost. Gospod, razsvetli srca vseh naših bratov in sester, da bomo mogli praznovati Božič z gotovostjo. Ti si neskončna ljubezen. Postal si eden izmed nas, da bi bili vedno s teboj, v tvojem kraljestvu, blaženi na veke. Tako hrepenimo po ljubezni, Gospod. Odpri nam oči, da si samo ti večna ljubezen. Samo ti luč. Samo ti veselje in mir, da je samo v tebi življenje. Naj ti odpremo svoje srca na stežaj, naš zveličar.
Odprimo vsi srce na stežaj Gospodu, da bomo mogli praznovati vesel Božič in pogumno vstopiti v novo leto v varstvu njegove naše svete Matere Marije. Naj vas vse ona s svojim ljubljenim sinom blagoslavlja. Gospod Jezus, razsvetli naš razum, da bomo doumeli, da si ti večna ljubezen. Za nas učlovečena, za nas darovana na križu, za nas použivajoča se v skrivnosti svete Evharistije. Tako neskončno nas ljubiš. Naj živimo iz te ljubezni, naj to ljubezen nosimo tudi drugim. Tvojo ljubezen, tvoje veselje in tvoj mir, Gospod, v gotovosti, ti si z nami vse dni, do konca sveta. Naj se zgodi karkoli, z nami si ti, naš Gospod in naš Bog. Zato si prišel, ker nas tako brezmejno ljubiš. Naj ti odpremo vrata svojih src na stežaj, Gospod. Hočemo biti tvoji. Hočemo tudi drugim nositi veselje in mir, ki je samo v tebi, ki si naš Gospod in naš Bog, ki živiš in kraljuješ, vse vladaš in vse vodiš z Bogom Očetom v edinosti Svetega Duha, Bog na vse veke vekov. Amen.